trdo delo v današnjem času ne prinese nujno mirnega življenja v času upokojitve. Država breme socialne varnosti prelaga na pleča posameznika. Včasih smo dobili in pokojnino, in zaposlitev, in stanovanje. Zato bi morali za svoje finance poskrbeti dovolj zgodaj. Ali je pametno pri tem zaupati bankam in zavarovalnicam, ki ponujajo naložbene pakete? Ljudje verjamejo tisto, kar imajo pri sebi, in vedo, da tisto bo tudi pol čez dolgi rok tudi lahko dvignil. Vse ostalo pa nekje se ne ve, ali bo ostalo, pa ne bo ostalo. To navezano vlogo, to se obrestuje, drugačne. Mnogo Slovencev in Slovenk se je opeklo pri vlaganju v vzajemne in rentne sklade. Stranka je začela vplačevati začetek zavarovanja 31.12.2004. Se pravi, plačevala je po 50 evrov mesečno v naložbeno življenjsko zavarovanje. 31.12. pa je vrednost vsega premoženja znašala 2500 evrov. V 8 letih je pa stranka vplačala 4800 evrov. V Individi se dnevno srečujejo z razočaranimi varčevalci. So pa ljudje kar hvaležni, sploh, ko se potem stanje optimizira, vidijo tudi, kakšni so rezultati. Večinoma smo si krivi državljani sami, ker naivno verjamemo zavarovalnicam in bankam. Kaj je banka? Včasih so ljudje rekli, banka, kaj je banka? Banka je nič drugega kot trgovina s finančnimi produkti, isto kot zavarovalnica. Če ste v zagati, je smiselno poiskati usposobljene finančne svetovalce. Za uro svetovanja boste všteli okoli 100 evrov, a morda se bo zato vaš denar oplemenitil in boste brezskrbno korakali v prihodnost.